Če želite imeti dostop do datotek oziroma map z večjih računalnikov, recimo z računalnika v službi in hkrati z računalnika doma, je ena od možnih rešitev uporaba storitve Dropbox, ki vam brezplačno nudi 2 GB prostora in potem se bodo datoteke avtomatično sinhronizirale in bodo na voljo na večjih računalnikih. Predlagam, da pridobite povabilo od nekoga, ki sistem že uporablja, na ta način boste dobili dodatnih 250 megabajtov prostora, ravno tako pa ga bo ta prostor dobil tudi tisti, ki vas je povabil. Ko obiščemo Dropbox spletno stran, se najprej registriramo, pišemo ime, elektronski naslov in pa geslo, ki ga bomo uporabljali. Kliknemo Create account. Prenesemo program Dropbox, ta je na voljo za več operacijskih sistemov. Program namestimo. Ko je program nameščen, tule poklikamo, da že imamo Dropbox račun, naprej. Vpišemo elektronski naslov, ki smo ga pri registraciji uporabili. Ime računalnika. Uporabimo brezplačno možnost, 2 GB prostora, lahko pa se tudi odločimo za plačljivo in na ta način lahko uporabljamo 50 ali celo 100 GB prostora. Kliknemo Next, tipične možnosti. Next. Zaključimo z ukazom Finish. Tule se je zdaj v mojih dokumentih pojavila mapa Dropbox in vsi dokumenti oziroma datoteke, ki bomo shranili v to mapo, bodo potem avtomatično prenešeni v oblak in vsi računalniki, ki jih bomo registrirali za uporabo tega Dropbox računa, bodo imeli dostop do teh dokumentov.